Živel, jaz sem Bojan Cvetičanin, star sem 23 let, sem diplomiran sociolog, pevec v skupini Joker Out in samski. Bojan, a imaš rad kavo? Zelo. Kakšno kavo pa najraje piješ? Najraje pijem turško kavo. Turško? S sladkorjem, brez, z mlekom? Načeloma brez sladkorja, če kava ni tako dobro pripravljena, potem rad dodam malo sladkorčka in mlekca. Brez laktoze. Kaj pa ti pomeni kava? Dobro jutro. Ok, jo piješ samo zjutraj? Ne, kavo pijem, jaz bi rekel 2 do 3 na dan in vsakič, ko jo spijem, je en tak dobro jutro zame, ker se mi zdi, da čez dan imamo ta neka valovanja, počutja, ne, in potem zjutraj spijemo kavo, pridemo do nekega vrha in ko začnemo padati v globine, spijemo kavo, dobro jutro, smo nazaj, ne, in tako. Tvoj zadnji dobro jutro je enkrat okrog popoldneva? Ne, moj zadnji dobro jutro, jaz bi rekel, da je nekje okoli 6. 7. zvečer. Bravo, Ja. lepa. Nočna ptica. Zdaj je album zunaj že kakšen mesec? Zdaj jaz vem, da vam je blazno všeč, a pa je bil dal vmes strah, ker namreč prvi album je doživel blazno velik uspeh. Kaj pa, če publika ne bi sprejela drugega? Ja, če publika ne bi sprejela drugega, bi absolutno bil žalosten, pa vem, da bi me to prizadel, ne? Po eni strani. Po drugi strani sem pa jaz ful ponosen na ta album in vem, da so fantje tudi ful ponosni na ta album. Tako da ne bi zame to pomenil prepričanja, da je album slab, bi pa pač to pomenil, da se veš, tvoja publika so v bistvu ljudje, ki jih imaš rad, ki jih cenaš, ne, valjda jih ne poznaš direktno, ampak tako posredno so pa to ljudje, ki ti zelo veliko pomenijo in njihovo mnenje ti veliko pomeni. In ja, bil bi nek občutek razočaranja, oziroma da sem jaz razočaral njih, ne. Ampak kakor pravim, bi pa absolutno še vedno verjel v ta album, no. Meni je blazno zanimivo bilo, vi ste poslušali album že 100-krat in potem ste ga poslušali o polnoči, ko je album izšel. In kakšni so bili občutki, ko ste ga slišali prvič officially, prvič uradno? To je ful dobro vprašanje, zaradi tega, ker vsakič, ko poslušaš album, preden izide, je v glavi en majhen drobec, ki ti govori, to še ni končan, iz nekega razloga. Tudi če je to zadnja verzija, zadnji master, še vedno imaš občutek, kao, če gre zdaj nekaj narobe, se ti delček bomo spremenili. In potem v tistem trenutku, ko pogledaš, ko smo dali refresh in je bilo objavljen na streaming servisu, ne, takrat pa rečeš, konc je. Prišlo je ven, poslušamo, tako kot je za zmeri. In je bilo, res je bilo lepo poslušanje, no. Pač sedeli smo na placu na kavču, ura je bila 0:00 in smo sam pritisnili in poslušali in vmes komentirali, kakor da je pač kao, ta part, hudo. Tako, bilo je, ful smo bili otroci, res, veseli otroci. Meni se zdi, recimo, te pesmi na tem albumu zelo so dozorele, zelo rastejo, ne, in odličen album, res dober. Hvala. In ti pišeš, teksti so tvoji, ne? Večinoma, ja. Večinoma so tvoji, aranžmaji se pa nekako delite jih, kako ne. Kako pa je, recimo, ko ustvarjaš pesem, ko delaš tekst in potem klikne z aranžmajem, ko v bistvu nastane nov komad, ko v bistvu se zgodi, ko se rodi, kako je tebi kot avtorju? Jaz vedno napišem pesem na akustično kitaro, ki je edini inštrument, ki ga kakor toliko obvladam za neki spesem gor, ne. In si ustvarjam sliko, kako bi ta komad zvenel v končni verziji, ne. In v bistvu edino, kar mene zanima, je to, da na koncu imamo verzijo, je ful boljš, kakor to, kar sem si jaz predstavljal, da bo, ne. To je edino, kar
je meni v resnici pomemben. In vedno je tako, zaradi tega, ker jaz verjamem, da noben ne more sam ustvariti to, kar lahko ena skupina ljudi, ki stremi k istemu cilju, pa z isto željo pa ljubeznijo ustvarne. Meni je bilo blazno zabavno, ko ste delali Plato, Ja. pa smo se mi pogovarjali za fotkati za Križanke, ne, za Plato, za cover albuma. za cover album. In to je bilo tako, aha, super, do kdaj pa je treba narediti in tako je, ne, in čez 3 tedne mora biti narejen, ker album izide, neka ta situacija je bila, ne. Ja. In je bilo moje vprašanje, pa imate komade narejene? In tako, ne, čist bizarno. Ne, meni je to bilo nepojemljivo. Vi nimate komade narejeni, pa ste že v studiu. Ti si bil kar šokiran takrat? A ti nisi bil? Ne. Ti si vedel, da bo šlo? Ja. Jaz sem vedel, da ne more ne iti. Tudi če si imel si rok in imel si narejen, ne vem, še nekaj komadov je manjkalo, s teksti vred in si vedel, to bo delal. Pač nekaj toliko pomembnega zame in za nas vse, kakor je ta album. Imaš določen datum, kdaj bo prišel ven. Imaš določeno ekipo, ki bo to naredila. Vse imaš določen. Jaz verjamem, da ne obstaja možnost, da mene ne bi zadela inspiracija v pravem trenutku, da bi jaz to naredil. In zdaj je album izuni in se je zgodila ena odlična predstavitev albuma v Križankah. Res dober koncert, bravo, super ekipa zadnji, dobro ste te sfurali. In v bistvu za vami je neko obdobje ogromno koncertov, povsod. Ti je imaš kdaj težavo stopiti na oder, te je strah kdaj stopiti na oder? Ne, nikoli me ni strah stopiti na oder, ko sem z bendom. Zaradi tega, ker je to res ena varna zona zame zdaj postala. Ne. Vem, da ta šov, ki ga imamo pripravljen, stoji, karkoli bo šlo narobe, vsi člani vemo, v katero smeri, da se bo to rešil. In res nimam nikoli kančka tiste negativne treme. Ne. Se pravi, itak, da sem na trnih, pa ko mi čakam, da grem gor. Ne. Ampak nimam pa strahu. Medtem, ko grem na oder delati nekaj, kar še nisem počel, recimo vedno, ko grem na oder sam, da moram kaj sam peti, oziroma ne vem, ko sem imel duet, oziroma ja, ta predstavo / koncert s Strasom iz Murphyjev, takrat sem bil pa ful živčen. Se pravi, ja, vedno, ko stopam ven iz cone obdobja, sem zelo nervozen iti na oder. Vedno si želim, zakaj moram biti jaz ta, ki gre na oder, zakaj ne moram biti model v publiki, ki mu je čisto vse nekaj prišel uživati. Ampak kaj recimo te veliki odri, bil je Exit, Križanke, kaj pa takrat, ko stojiš za odrom in gledaš gor in od spodaj slišiš publiko in veš, da je to velika stvar? Na Exitu sem bil toliko nervozen, res, na Exitu sem bil, prav tam sem si rekel, ko mi je bilo slabo, bruhal bom, sem si rekel, evo, točno tako sem se počutil, ko sem bil star 15 ali 16, ko smo šli na oder Špilige. Ne, točno tako sem se počutil. Ko sem stopil na oder, je bilo konc. Isto kot takrat, ampak recimo v Križankah pa nisem bil nič živčen. V Cvetličarni sem bil ful živčen. Aha. V Križankah sem bil pa toliko pripravljen, da se to zgodi, ker je, veš, toliko se enih. Kratek proces je bil ustvarjanja albuma, ampak ob tem se je pa veliko zgodil. In smo mi šli čez ogroman enih preprek in, tako kot si rekel, veš, kreativnih nekih momentov. Jaz sem vedel, da bom jaz ta album napisal, ampak vmes sem pa bil nervozen, ker pač, kolikor pogledaš resnici v oči, jaz nimam pripravljenih komadov za posneta, ne. Jaz verjamem, da bojo, ampak ni jih še. In je bila taka malo, bi rekel, bitka z nervozo, celoten ta proces. Ne, Križanke res nisem bil nervozen. In iskreno v Križankah se mi je zgodil po zelo dolgem času, oziroma iskreno mogoče se mi je zgodil prvič v taki meri, da me je toliko odnesel na koncertu, da se nisem mogel kontrolirati. Kar je pozitivno malo, pa tudi negativno, zaradi tega, ker se mi je prvič zgodil, da nisem mogel kontrolirati svojega glasu. Med petjem? Med petjem. Toliko sem bil v zanosu čustev in vsega, da dejansko nisem mogel. Ne vem, jaz mislim, da nisem še nikoli toliko fušil, kot sem na tem koncertu.
Jaz imam občutek. Si pa zadnje čase tudi ti sam zelo prisoten povsod. Ne? Bil si na Emi, na... Ja, zelo, ne? Ja. Jaz kogarkoli recimo se pogovarjam z njim, pa rečem, veš, Bojan, pa tako, ja, ta Ema ne more noben pozabiti teh tvojih nastopov, ne? Ja. Pa gospod profesor, pa so intervjuji, pa so Joker out koncerti in vse, ne? Kdo pa je Bojan, kaj sam, ko prideš domov in greš v sobo, kaj se pa takrat dogaja? Pa jaz sem bil vedno, še od takrat, ko se jaz ne spomnim, pa pač sam po besedah očividcev, staršev, pa družine, pa prijateljev, ne, sem bil vedno zelo, bi rekel, odprt. No. Vedno sem rad bil med ljudmi, pa rad sem zabavil folk, pa tako. Tako da ta element tega, da sem rad na odru in da je to nek zelo pomemben del mene, ne, je absolutno resničen, ne, nič ni zaigran. In zaradi tega jaz tudi verjamem, da sem toliko sproščen na odru, ker pač čutim jaz, da spadam tja, ne. In tam pač ful uživam. Sem pa definitivno, tudi jaz prvič v življenju izkusil to neko tako stopnjo tega, da sem res mal kot v eni izložbi, ne. Sej, v veliki meri sem se sam spravil v to, ker sem jaz tisti človek, ki na koncu reče, ja, bom delal ta projekt oziroma ne bom delal tega projekta. In veliko projektom sem rekel ja, ampak veliko projektom sem rekel ja, zaradi tega, ker so bili dobri projekti. Ne. Jaz sem od majhnega bil fan Eurovizije in Eme in mi je najbolj nora stvar na svetu, da bom jaz lahko enkrat povedal svojim mulcem, da sem vodil to Emo. Veš, pa, ne vem, da sem igral v seriji. To so vse stvari, ki so me zanimale že od srednje šole oziroma mogoče od konca osnovne šole in zdaj je čas, ki imam voljo, ki imam energijo, ki imam željo, da jih probam. Veš. Blazno mi je bilo všeč to, kar si rekel z izložbo, to primerjavo. Ja. Ko sediš zunaj na kavi in zdaj, ko te ljudje poznajo oziroma ko te poznajo, a se počutiš, da je kaj v izložbi? Zdaj se pa nažalost zelo pogosto počutim, da sem v izložbi, oziroma praktično ves čas, ko sem... In kako ti je? Ni mi všeč. Tako, fora je, da zdaj vedno sem sanjal o tem, kako mora biti to, ko si rockstar, ne? In itak, da se ti zdi najbolj noro, pa vse to. Ampak zdaj sem izkusil, kako je to na najnižji možni stopni, po mojem, ker pač v Sloveniji biti rockstar je, razumeš, proti enemu real rockstaru iz Amerike ali pa Anglije je to nič, ne, ta stopnja. Ampak po drugi strani je pa vsem ta nivo, da dejansko, ko sem zunaj, ljudje vejo, kdo sem. Ne, in sem začel paziti na vsak svoj gib, da v nekih situacijah, ki res mi ne bi smel biti neroden, v njih mi je kar neroden, pa v bistvu ves čas razmišljam, kaj počnem. No. To mi res ni všeč. In zdaj, ko sem izkusil vse to, bi rekel, the best, nočem več tega in če bi lahko zbrisal ta aspekt, bi ga takoj ne. Ker me veliko ljudi vpraša, ti to ful paše. Tako iskreno ne. Ful mi paše vse, kar zraven pride. Ful mi paše koncertirati, nastopati. Saj imam tudi rad ljudi, ki se pridejo na koncertu fotkati z nami pa to, ne. Ampak sam ta moment tega, da v javnosti sem jaz začel razmišljati o tem, kaj jaz počnem na vsakem koraku, to mi pa pač mori, ne. Se veliko ljudi lahko reče, da je to ful hipokritsko ali nekaj, ampak vse lahko da je, ampak pač tako se počutim. Se verjetno je to eden bolj napornih, izgubiti v bistvu samega sebe, ne, na nek način. No. Ampak dobro, to ste si zdaj izbrali, ne. Tja greste. Sej to, a veš, mislim, li zaradi tega. Bilo bi ful nehvaležno od mene, da rečem, to je najbolj bedna stvar na svetu, ker to je ta stvar, ki pomeni, da lahko delamo naprej to, kar smo si zadali in da delamo tako, kot hočemo. Ne. No, in ker ste si to zbrali, ne, kam pa greste naprej? Kam gre Joker out naprej? Drugo leto vemo, kam greste, ne? Ste v Stožice. Kaj pa pol? To je meni tudi noro, jo. To je kar hudo, ja. To je čist hudo, ne? To je toliko zastrašujoče, da ti sploh povedati ne znam. Zastrašujoče? Ne iz vidika, da bi me bilo strah Stožic, ampak zastrašujoča mi je misel,
na to, da je v tako bližnji preteklosti bil trenutek, ko smo prvič stopili v Stožice, da smo igrali na Ritmu mladosti, kot pač pred skupina. In da smo takrat prišli not in sem si mislil, stari, eni ljudje to filajo, ne? In pa je vsi ljudje so tam zaradi njih, ne? Kva je to, ne? V res bližnji preteklosti, no, tako da se spomnim pač misli. In zdaj smo mi kar na tem, da so pač plakati na cesti, da bomo to mi delali naslednje let, ne? In pol boste naredili, kaj pa pol? Kam gre pa pol? Pol pa absolutno zelo želena in zaslužena se mi zdi mini pauza v Sloveniji. In ko bi rekel, začetek tipanja tujine. So ene take zanimive zgodbe so se začele zdaj odpirati s tem albumom drugim, ker se je tudi v sam proces kot mixing inženir vklopil gospod Todd Burke iz Los Angelesa, ki je kar priznan producent in smo mu ful všeč in si je zelo zaželel oziroma si je zadal tako malo osebno nalogo, da nas spravi na turnejco tja, ne. Sam še prej se mora pa zgoditi exit, pa kjer moment? To je pa ta moment, ki sem ti ga jaz obljubil, ne, in zdaj se mora zgoditi. Itak, da se bo. Ja, jaz verjamem, da se bo zgodil moment tega, da bomo na Balkanu prišli na nek velik koncert in da bo cela publika pela Znaj, bebo, znaj, celo noč sem plakal zbog tebe. Bojan, the best. Ful ti hvala za ta intervju. Hvala tebi. Jaz predlagam, da spijeva tole kavico do konca in se potem premakneva tjale narediti še portret. Dejva. Hvala ti. Hvala tebi.